Živijo, moje ime Iris, znakovni jezik Iris. Sluh je izgubila v zgodnjem otroštvu, zato atletinja Iris Breganski tekmuje v tišini. A njeni uspehi glasno govorijo zase. Stara je le 20 let, a je do danes osvojila že nekaj zavedljivih zmag doma in po svetu. Bitke pa je bila tudi izven sveta atletike. Iz njih se je vrnila neporažena. To, da sem jaz gluha, me ne moti. Jaz sem dobila slušni aparat, veliko sem morala naučiti, govoriti, poslušati in razumeti. Športniki se pogovarjam, mednarodni znakovni jezik. Šport je moje življenje. Tukaj imam veliko prijateljev. Všeč mi je tekmovanje in potovanje. Gluhi športniki smo velika družina. Tako kot mnogi gluhi in naglušni otroci, je tudi Iris obiskovala enega od treh slovenskih zavodov za gluhe in naglušne. Kot otrok je obiskovala Center za sluh in govor Maribor, kjer so ji pri učenju govora pomagali številni pripomočki. Moja učiteljica Nada mi je pomagala z igračami, z naučiti, da sem govorila. V Sloveniji živi okoli 1500 gluhih. Med njimi tudi številni otroci, ki si želijo srečno prihodnost in enake možnosti. Kot Iris. Zato Lidl Slovenija z donacijo Deluxe, Slovenskim zavodom za gluhe in naglušne v Ljubljani, Mariboru in Portorožu pomaga pri nakupu pripomočkov za optimalen razvoj otrok in mladostnikov. Novi učni pripomočki bodo otroke motivirali, jim pomagali premostiti ovire ter v njihov tihi svet pripeljali glasne uspehe. In verjamemo, da bo tudi kdo med njimi postal naslednji športni up. Čakajo me olimpijske igre gluhe v Braziliji. Hvala za boljši svet.